Že pred začetkom napovedanega testiranja se je pred šotorom na avtobusni postaji vila vrsta čakajočih. Pohvaliti moram naše zdravstvo, da so tudi metliko pripeljali to testiranje, da bomo bolj sigurni. Ne? In za zdravje naše gre in vseh nas okrog. Pa da se pa verim, da je v redu, da sem zdrav. Za enkrat nisem imel problema. Sogovornica pravi, da je bila v stiku z vnukom, ki je pozitiven. Učine nisem imela, nego glava me skozi boli. Kot je dejala direktorica zdravstvenega doma, želijo s testiranjem doseči čim več asimptomatskih bolnikov in s tem onemogočiti širjenje virusa. Vsaka oseba po SMS-u dobi sporočilo o pozitivnem ali negativnem testu. Potem ta oseba javi svojemu osebnemu zdravniku rezultat testa. Odpre se bolniški stalež. Imamo pa v hiši, v zdravstvenem domu medicinske sestre, ki dnevno potem pokličejo vse pozitivne paciente. In potem spremljajo njihovo stanje. Sicer pa v domu na koronavirus testirajo že 14 dni. Delodajalcem smo omogočili, da testirajo svoje delavce s hitrimi testi. Moram reči, da se je kar dobro prijelo. V zadnjih dveh dneh smo testirali 59 delavcev, od teh smo odkrili dva pozitivna. Od sobote pa poteka testiranje tudi na mejnih prehodih s Hrvaško, med drugim na Obrežju in v Metliki. Povem vam lahko, da je v času od začetka veljavnosti odloka, od 2.1.2021 do danes zjutraj, mejo prestopilo z uveljavljanjem tranzita 1800 oseb. Izmed vseh, ki so prestopili mejo, jih je bilo 153 napotenih v karanteno. Negativen. 1. decembra sem bil pozitiven, so rekli 3 mesece, da smo imuni. Ne? Potem bi ja ne bi trebalo praviti testa. Ne? A so ga kljub temu testirali. Cepljenje naj bi rešilo take zagate, so prepričani v zdravstvenem domu. S prvo pošiljko cepiva so že cepili 2 njihova delavca in 120 varovancev metliškega doma starejših občanov ter zaposlenih. Ob te priložnosti bi še enkrat pozvala vse prebivalce, da se še vedno držijo preventivnih zaščitnih ukrepov, da še malo zdržimo in da vsekakor izkoristimo možnost cepljenja. V zdravstvenem domu že zbirajo prijave zanj. Za širšo populacijo naj bi se cepljenje pričelo v sredini januarja.